Kompetenčni center za razvoj kadrov KOC Hrana 2 z neformalnimi oblikami usposabljanj skrbi za dvig kompetenc zaposlenih v 35 partnerskih podjetjih, vključenih v projekt. KOC Hrana 2 je nadaljevanje uspešno izpeljanega projekta KOC Hrana s pomembno razliko. Našo usmerjenost k sodelovanju smo v tokratnem projektu nadgradili ter se povezali še z dvema zbornicama. Razširili partnerstvo, tako da smo vključili poleg kmetijskih in pa živilskih podjetij, potem tudi podjetje iz kemije in pa podjetja iz papirničarstva. Zakaj ta dva sektorja? Predvsem zaradi tega, ker se tudi lepo povezujeta z živilsko predelovalno industrijo, predvsem papirničari, kar se tiče embalaže. Prisluhnimo pomembnejšim številkam in kaj so si partnerji v projektu zadali. Vključili smo 35 podjetij in nekako si postavili tudi 12 pomembnih kompetenc, ki bi jih razvijali znotraj samega projekta. In kateremu ključnemu cilju partnerji projekta KOC Hrana 2 sledijo? Da zaposleni v podjetjih usposobijo za nova znanja, predvsem je pa bil tudi ta, da se ta znanja med podjetji tudi izmenjujejo, da se povežejo. Natančnejše številke projekta so zgovorne in govorijo zase. Skozi trajanje projekta smo izvedli več kot 350 usposabljanih v vseh podjetjih. Vključenih je bilo 1000 oseb, 2100 vključitev. Predvsem pa je pomembno to, da so obiskovali ta usposabljanja v določenih podjetjih en zaposlenih, pa tudi vse skoraj do 100 zaposlenih. Nova realnost je bila tudi del projekta KOC Hrana 2. Tako je pogovor s partnerjema zbornic kemijske ter papirne in papirno-predelovalne industrije prek Zooma vodil Matej Kirn iz projektne pisarne KOC Hrana 2. Prisluhnimo kratkemu delu izredno zanimivega pogovora o tem, ali je projekt KOC Hrana 2 izpolnil njihova pričakovanja. Je vsekakor izpolnil pričakovanja. Naš sektor je bil projekt zelo zanimiv, kaj ti ponudil je pogled ali pa stik povezovanja po verigi vrednosti naprej. Predstavnici obeh zbornic sta nedvomno enotni o nadaljevanju projekta KOC Hrana 2, še intenzivnejšem povezovanju in sodelovanju. Meni se zdi odlična ideja, da nadaljujemo. Gotovo kemijska industrija širše je potencial za sodelovanje ali pa za razširitev, bi rekla, teh spektrov dejavnosti. Ter gleda pozitivno v prihodnost ali, kot je povedala sogovornica iz zbornice kemijske industrije. Mislim, da smo naredili eno zelo dobro stopničko oziroma odskočno desko in bi zdaj bilo res en tak primeren trenutek, da bi naprimer sodelovali še v naslednjem projektu. In zato tudi že pričakujemo nove priložnosti na tem področju. 35 podjetij iz treh sektorjev je danes tako prek znanja, sodelovanja in razvoja zaposlenih povezanih v Kompetenčni center za razvoj kadrov. Podjetja, beseda je vaša. Skupina Panvita kot eden glavnih proizvajalcev hrane v Sloveniji in tudi širše v srednjeevropskem prostoru seveda skozi svoje procese izvaja nenehna izobraževanja. Z dodatnim projektom KOC Hrana 2 smo seveda lahko omogočili teh izobraževanj še dosti več. Tako so lahko preko izobraževanj sodelovali ljudje iz vseh štirih naših družb. Smo omogočili, da so si pojačali svoje kompetence. Moja osebna izkušnja z izobraževanji pod okriljem projekta KOC Hrana je seveda zelo pozitivna. Moram povedati, da sem se udeležil na področju projektnega vodenja in to področje je še posebej pomembno tako v zasebnem kot tudi službenem pomenu. V Karni Planika smo se za sodelovanje v KOC projektu odločili zato, ker smo tu videli neko dodano priložnost za pridobivanje novih znanj, prepotrebnih znanj naših zaposlenih. Katere so prednosti projekta KOC Hrana 2 pred drugimi projekti? Večjem sodelovanju vseh udeleženih, tudi nam podobnih podjetij, ki se ukvarjajo s podobnimi problemi, kot se ukvarjamo mi sami,
pa tudi z odličnim sodelovanjem z gospodarsko zbornico, ki je koordinirala vse te projekte. Projekt Koc Hrana 2 v nekaj besedah. Transparentno, dinamično, zanimivo, poučno in odlično. V projektu KOC sodelujemo že 3 leta, preko katerega izobražujemo svoje zaposlene na področju digitalizacije, industrije 4.0, kibernetske varnosti, delovanja proizvodnih procesov in drugo. Zaradi novitet in izboljšav se povečuje tudi dodatna vrednost na zaposlenega. Projekt KOC nam je zanimiv in uporaben, zato upamo, da bomo sodelovali tudi v prihodnje. Katere priložnosti projekta KOC Hrana 2 zaznava projektni partner papirne in papirno-predelovalne industrije? Ne toliko v potenčni plati, kot po, če rečemo, tako po prodajni odprtosti, razvoji kakšnih drugih projektov. In tukaj vidim, da bi se dalo še nabiliti sigurno, povezati se s svetom. Kaj pa vzgoja in izobraževanje kadrov v izredno specifični panogi, kot papirna industrija zagotovo je? Si kadre vzgajajo sami, z vpetostjo v delovni proces, s praktičnimi izkušnjami? Najprej seveda si doma kadre vzgajaš na nekih izroda vrot, ampak tukaj pa pride KOC 2. V pravem pomenu, da lahko se nadgradi tisto, kar nekako zmanjka pri teh lokalnih zadevah. Kaj pa je pravo bistvo projekta KOC Hrana 2 ter izhodišče ali istočnice za prihodnost? Pa želimo sodelovati naprej in se povezovati na teh ključnih področjih, kjer prihajajo naše dejavnosti, se križajo, bi lahko rekla. Tako da že snujemo tudi dogodke, kjer bomo povezovali vse 3 dejavnosti, se pravi živilsko, proizvodnjo materialov, tako na papirni strani, kot na kemijski strani. Direktorica Zbornice kmetijskih in živilskih podjetij je prepričana, da so se zaposleni v podjetjih. Zagotovo so se drug od drugega kaj naučili, kajti inovativnost, trajnost in pa novi materiali so tisto, kar celo verigo proizvodnje živil v tem trenutku žene tudi naprej. Vsak projekt ima vrhunec. Ali je v teh drugačnih časih partnerjem projekta KOC Hrana 2 uspelo pustiti kak dokaz, bolje rečeno, temelj za naprej? Ja, to smo dokazali tudi z akademijo, skupno akademijo embalaža, ki prihaja v stik z živili, kjer so strokovnjaki iz različnih področij, tako živilskega, kemijskega, papirničarskega, predstavili novitete. In mislim, da smo imeli čez 100 udeležencev na teh naših izobraževanjih. In ne nazadnje, ta akademija je bila prepoznana tudi kot dobra praksa in jo predstavljamo še naprej. Ključna beseda prihodnosti v vseh 3 sektorjih je kadri. To je ključna beseda vseh 3 panog in mi moramo razvijati kadre tako na srednješolskem nivoju, kot više potem na visokošolskem. Programi morajo biti prilagojeni vsebinam, ki jih potrebuje industrija. Ter 5 besed, ki resnično opredeljujejo projekt KOC Hrana 2. Strokovnost, dvig konkurenčnosti, povezovanje, sodelovanje in pa inovacija. Kako skleniti projekt KOC Hrana 2? Preprosto tako, da se nadaljuje. Partnerji so si bili ob tem enotni in jasni. Odlična ideja, da nadaljujemo. Si želimo nadaljevanja. Vsekakor želeli nadaljevanje. Skupaj želimo sodelovati naprej. In jaz verjamem, da bomo naredili še kakolušno zgodbo s KOC 2. In se vidimo v kratkem. Hvala. V prihodnem KOC-u. V prihodnem KOC-u, tako. Okay, super.